Tako ris, zato ker ima take čopke na ušesih, kot ris. Mi imamo v bistvu v začasnem domu. Eni so jo, ko je bila 2-3 mesece stara, vrgli na cesto. Potem pa en vojak našel in jo je odpeljal v veterinarsko postajo. In smo prišli iskat za začasni dom. Zdaj pa že imamo dom za njo. Smo imeli ščurka enkrat, pa nam je umrl, pa sem se razjokal. Mi bo to sigurno kot dom. Ful se rada zdaj igra z nami, taka je, pač malo navihano. Ne moreš tam gor skočiti, to ni kuhasto. Prevrnil bo vse, res pa ni dovolj že, da nam vse stvari v stanovanju prevračaš, moraš zdaj še to. Rudi, ti pa tudi nehi. Se mačke ful veliko razmnožujejo, ljudje pa nočejo teh muc, ne, nočejo skrbeti za njih, bolj jih pa vržejo. Ampak več mladičev mačej vzameš prezgodaj mladiče. Treba je sterilizirati pa kastrirati, da nima žival mladičev, ko jih nočeš imeti. Imam pa 3 morske prašičke, 1 želvo, 1 kuščarico, 2 psa, 1 mačko, mislim prav mačko svojo imam, ne riska. Ker so mi živali tak, ful so mi všeč, pač take so pa tudi čuteča bitja, so isto kot ljudje.